odraščal sem v tem okolju, starši so mi znali poklic predstaviti kot lep in moj odnos do tega se ni spremenil. Seveda je vsak poklic ima svoje prednosti in slabosti in bom rekel, v tem trenutnem obdobju se družba predvsem izpostavlja neke slabosti našega poklica, ampak jaz sem, kar se tega tiče, optimističen. Jaz mislim, da se že stvari nekako obračajo v pravo smer, da počasi postaja poklic zopet bolj cenjen. Zdaj pa je potrebno še, bom rekel, to cenjenost nekako predstaviti mladim, da se bodo zopet več odločali za ta poklic.